Star, zdaj te ne čujem, ali me zabavaš. Dobro večer, danes se pogovarjamo z enim Žanom Papičem, živa. Hej! Hello, ta star, kako si? Ma vrhunsko, stari, mislim danes, ja. Ne, zdaj, ko sem bil bolan zdaj 5 dni in veš, lih v teh časih, ne, ko je korona, po se sprašuješ vsak dan, če ni morda, ne, še vsakom, ko rečeš, si bolan, da ni, da je fuck off, ne. Ko, skaj od zunga pohajajo preveč, ali ko? Ma, zdaj, veš, kako je, ne, vedno en starš, ne, ki ti reče, sem ti rekel, ba je, da sem šel z motorjem v studio snemat z mokrimi lasmi. Jaz zdaj tega se ne spomnim, ampak če tu res zna biti, da je tu bil razlog. Ja, ja. Ja, lej, lej. Kje imaš pa studio? Klej, v eni vasi ima en model, ima ful dobro narejeno, proper studio pač za bende in zdaj, ker ne morem delati za Radio Trsta, ker je pač v Italiji in še raj ne dovoljuje zunanjim sodelovcem in tujcem vstopa, pač snemam tam, ker imam on pogodbo z njimi in pol on pošilja dol. Top shit, stari. To bi lahko se kar navadilo. Daj mi ti... Ja, mislim, sej delam tako veš za 4 leta, ja. Tako da ni šlo, ker delam za 2 oddaje, ne delam samo za eno. Za eno delam tako, za drugo hodam dol. Ne? Zdaj pač za obe moram tako delati. Ti mi povej, kako si, ne? Vi je nova frizurca ali kaj? Ja, stari, zabril sem se, veš, včas sem bil jaz čelavi, ne, po celi glavi tako. In pa sem se tlele bzip na nulo, pa sem dal en nastavek zip, pa bzip, pa zip, pa sem pa laske prijel, postrampal. In to je to, stari. Ja. A veš, da si, odkar te poznam, najboljše ostrižen. Oh, hvala za kompliment mojim frizerkam. Zdaj... Ja, ali meni frizerja, ali se striži sam, ne? Zdaj, no, dobro, to je zato, ki mehna slikca pikselira, da stari, da ga so prav tako štengice. Ni to odrba. Nisem zdaj rekel, da je ful dobro, ampak najboljše, odkar te poznam. A veš, to je zato, ki sem malo bolj okrogla lička dubu, ne? Zato, ki sem bil zdaj le doma. In vidim, da imaš tudi ti izkušnje s tem. Oh, ne govori, stari. Čeprav, veš, kaj je fora? Jaz sem dejansko shujšal ene 8 kil, ne? In folk mi še vedno govori, kako sem debel, ne, tako da zdaj teh 8 kil, ne vem, ali se ne poznali, je to samo tekočina, bilo 8 litrov, nimam pojma, stari. Ko posliže, čak, z Bergantam se vija dosti hecata na teli vaši Femiči, ne, Femiči ja. Podcasti, se to vsi poznajo, stari, kdo poslušajo Femiči, vsi poznajo, po moje, ne. Kaj, glede moje kilaže? Ja, ba, ja, itak se... Aha, in dihanja, ej. Z dihali imam itak že tako ali drugače težave od rojstva in moram reči, da mi je šport kar dosti pomagal, da sem lahko normalno dihal. Pa še eno operacijo sem imel mes, kle, tega, to sem imel zvito dedno napako. Sem dihal tako. In šoli stari, veš, ko si gledal na tablo, in se zgleda, kot da sem prizadet, razumeš, kot da je ono, glih, ono, delček manjka, da me dajo v posebno šolo, razumeš. In so se mi smejali, folk sem me imel za norce, ker sem ve stalno odprta usta in pol so me operirali, hvala Bogu, sem lahko začel dihati in veš, da sumam, da za 5% mi delajo boljše možgane od takrat, odkar sem operiran. Tako da kisik ful pomaga v glavi. Ko v šol so pa rekla, če nis pa dober za šolo, pa za fuzbal. Ja, in nenka za eno, nenka za drugo nisem bil lik najboljši. Pa dobro, stari, sad ti gre dobro humor, ta cena zgodba, kakor jo delaš. Prav vice, stari, da imaš ta radijsk pristop, tudi lahko če češ, ne? In tam, kdaj na Femičih prav vzameš kontrolo, Bergant malo popizdi in odfuraš oddajo. Veš kaj, že od začetka smo vedeli, da bo eden mogel biti bolj voditeljski in drugi bo sekal fore in ker vemo, da je Bergant pač nenadkriljiv, kar se tiče pokan for, ne, in tudi glih najboljših voditeljskih sposobnosti na limosi čistega vina nima, ne, sva kle zelo kompatibilna, no, tako da jaz prevzam malo to vlogo, on to ta drugo. Je pa se to drugače, te comedy duo ti izmiri bil en the straight guy pa en the funny guy, ne? Ja, sej, najbolj znan duo tak Zrnec pa Bizovičar, ne, kjer pač Lado, kolikor je on briljanten, ni mogel prekositi Zrneca, ne, ki je pač genialc, en, ki se rodi na 100 let, je bil on bolj voditelj, Jure pa bolj za pizdarje, ne? Čeprav se tudi ti stari, ti imaš to vse.
Pa ne, pa se isto Lado, se nisem neko, Lado je isto smešen, ne, sam, ni pa bolj od njega, nisto v klej, jaz sem tudi smešen, sam, nisem pač, ne, bolj od, mislim, meni ni težava mi dojet in kam se postaviti v komediji, ker je to ful pomembno, da veš, kako se obnašati in na trgu, in na odru, in v končni fazi na, eni, na enem nastopu, kjer je več komikov, je lepo, da veš, kje ti je mesto. Ali si opener, ali si drugi, ali si middleman, ali si headliner, ker sej, vsi želimo biti headlineri. Ampak ne moramo biti vsi headlineri, sploh pa na začetku 2, 3, 4 leta, ma nimaš, niti open micer ne bi smel biti. Kaj še le, da razmišljaš o tem, da bi bil, ne vem kaj, druzga, razumeš? Jaz delam komedijo že 10 let, razumeš, ne? Ja. To je kar ena doba, da ustraješ 10 let nekje, kjer ti ne gre finančno, pomeni, da si ustrajen človek, ne? In valjda, da po 10 letih bom tudi headliner včasih, ne? Razumeš? Ne? Ja, ja. Pa dobro, sam ti že itak prej začel tudi delati še druge stvari, pol, ne? Ajš... Kaj misliš pred komedijo? Nisem, ne, mislim komedijo sam, ampak ko si začel komedijo, ni bilo da 10 let nič, pa pa zdaj vse, ne? Ajš. Ja, to itak da ne, itak da ne. Valjda. Si pil svoje voditeljske sposobnosti, ne? Veš kaj, to šolsko improligo, ne? To sem delal, to se mi zdi ful dobro za srednje šolce. Mislim, težava je ta, da imajo logistično največ možnosti zgolj v Ljubljani, ne? Te srednje šole v Ljubljani, v Mariboru, vem, da so se šli in se še grejo. Drugi pa ne. In tu je težava. Jaz mislim, da bi tu mogli dati prav neke obvezne izbirne vsebine, ali ne vem kaj imajo. Ker meni je ful jaz v resnici sem tak, neka oznaka introvertiran ekstrovert, ne? Ker si kao, ampak ne zares poveš dosti in kaj si, ne? In mi je ful pomagalo, da sem to neko svojo zamaskirano introvertnost malo začel odpirati. In, ker meni je bilo muka biti na odru. Sej sem se potrudil, da sem bil čim boljši in folk tega ne opazi. Ampak jaz sem imel take težave, jaz sem se tresel. Jaz v gromki, prvi open mic-i, jaz sem tako delal z mikrofonom, ampak jaz sem si sebi toliko lagal, da je meni okej. Okay, ampak telo ne laže, razumeš, in pol smo gledali dve osebi na odru, ena ko je, in druga ko je, in je ful napor, ampak tudi pač šila mi je ful pomagala pri temu in te mentori, da te malo začnejo odpirati, ne, zdaj, ene lahko to prehitro odpiranje jih čisto razfuka, ne, mentalno, enim lahko to pomaga, pač eni zleti, ne, meni se zdi, da zdaj po enem 28. letu začnem šele dozorev oziroma videti, kaj želim delati v komediji, ampak na to srečo imam že toliko izkušen, da zdaj, ko vem, kaj bi, znam to narediti, ne. Veš, ker če ti režeš 10 let, ko budala čebulo, pobi rad pa nekaj naredil boljšega, že znaš, ker si fucking 10 let rezu, imaš nekaj izkušnje, veš, kaj mislim. Ja, ja, ampak moraš tudi željo imeti, da boš rezal še kaj drugega kot čebulo, ker eni ljudje do konca življenja pol sam čebulo režejo, ne. Ej, veš kako je, če si tak malo depresivni pesimist, kar gre z roko v roki, je ful nevarno, ker jaz sem delal te bedne šihte in začneš uživati v tej svoji lastni bolečini in žalosti in ti je cool, da si ti kar nek šofer pic, da si ti pomivalc, da si ti v bistvu nek talent in geni, ki ga svet ni odkril in zdaj svet zamuja tvojo genialnost, ker ti samo voziš pice in bo že Bog poskrbel, da boš ti enkrat zasijal. Ne bo, stari, ne bo. Ampak to je najlažje. Jaz sem bil zelo malo stran od tega, da bi se mi to zgodilo. Ne? Ampak vedno je tako, veš, vedno, meni se zdi, da je tako tanka meja med biti klošar in med vilo za $2 milijona, ampak ko si enkrat tam, si pač rešen. V enih danih trenutkih si pač pravilno odreagiral, ne? Ampak zelo hitro bi se lahko zgodil, da ne bi bil tam, ne? Da je bil čisto nekje druge, razumeš? Priložnosti res pride v življenju tudi, ki jih nermen pričakuješ, ampak moraš biti pripravljen na njih, ne? Ja, sej to je dobro. Veš, da priješ ti skozi ta leta opremljen z nekimi orodji, ne, za pasom in ko je treba to uporabiti, imaš ti to za pasom, ni da, kle rabim kladivo, nimam ga. Veš, in to je ta težava, ne. Ja, kar povej. To smo prej rekli, ne, se noč ni narobe. En folk pač res uživa v tem, da vor spice reže čebula, ne, karkol. Veš, to si rekel, in s tem noč ni narobe, ne.
Ampak če, ma, ne, če ne. Imaš željo, zakaj ne bi na tem neki delu? Ne? Absolutno, če imaš željo, jaz rečem vsakmu, pejdi v neznano. Jaz še vedno, ko sem stopil v temo, je bilo po določenem času boljše kot prej. Ne? Ampak tam, kjer si, je veš, comfort zone in ti je ok. In se ti ne da, oziroma strah te, oziroma začneš kalkulirati med tem, kar imaš in ne veš, kaj bo, ne, ta vrabec ali golob, ne. In, ampak na koncu je vedno boljše iti probati, ker še vedno se mi zdi, če si ok človek, so ti vrata za nazaj vedno odprta, veš, kaj mislim. Ja. Tako, en lep pregovor je, da ne pozabi na ljudi, ko plezaš gor, ne, ker jih boš srečal na poti dol. Ja. Ne biti pizda, ne. To je res, to je res. Ja, in zdaj si v comfort zoni domačega doba spet. Ja, sem in včeraj sem se prav prisilil, da sem šel po 10 dneh ven iz stanovanja na en sprehod. Ker je točno to, začelo mi je ugajati, tle trpeti na posli in mi je bilo cool, ne. Ampak sem šel, ker sem bil že milijonkrat v teh situacijah in vem, da moram iti, ko se mi najmanj dane. Stari, jaz sem šel danes tudi prvič ven, tako da nisem šel štracuno, glizra tega, jak sprej rekel, da se ti tudi zbrcu, ne. Ej, kaj ti, imaš tako resne težave s to neko anksioznostjo in ne. Depresija bolj, ja, ampak anksioznost ne glih. In kako rešuješ te težave razen z alkoholom? Ja, dobro, ta prva stvar se že gotovo. Ne, dejansko s športom, včasih sem dosti trimsta za delo, pa fitness, no, pa karkoli, no. Kaj pa prehrana, si ta nek binge eater, jaz sem to kar prakticiral. Mislim, sem na nek način, probam jaz zdravo, čeprav zdaj sem to fest kršil, ne, in tudi unih par kilik sem dal dol, ki se prav, až ki se gledam ti posnetke za nazaj, se prav, se folk tega narbaš na opas, ampak se vam pek, whip, ne. Aha, zdaj šel pa up nazaj, ne, ker ve, da ima prostor, ne, da ima prostor. Mm-hmm. Koliko ti pa komedija pri tem pomaga? Komedija v bistvu mi je na začetki ful pomagala, ker mi ni pasal jest. A veš, ono ta prve adrenaline, kukor imaš na odru, ne? Ja. Stari, jaz ja, nisem ja. Mogel jest pol do 2 zjutraj noč in tako drug dan se zdiš in tako, ah, kar ne bi jedel in je v redu. Ampak jaz predlagam, da nikoli ne ješ pred nastopom. Jaz nikoli ne jem pred nastopom. Pred nastopom buh ne de, po nastopi nisem mogel jesti, a veš, pol. Tako me še držal na začetki, stari, veš, kak sem bil jaz. Čist živčna razvalina. Ja, mislim, jaz sem imel kar običaj po teh nekih nastopih burek vedno, ampak sem se odnavadil sploh jaz po nastopih in tudi pred. Meni uni dan, ko imam, meni je to mi je dogodek dneva. In podredim vse temu, ne? E, tukaj še ena zanimiva za tiste, ki poslušajo, pa morbiti niso sprobali stand-upom. A veš, ko stand-upar izmir delajo, tako so na odri, tako čist mičke ne požirke, ne? Stari, veš, ki si z doma tako spiješ, pol deci, pol litra, krkol, ne? A veš, na odru pa sam kljugničk neter namočiš in je dost, ne? In je dost. To mi je zelo zanimivo. Ja. Ampak to je včasih tudi trik, da pogledaš na plonkec, ne? Ja, tudi, stari, pa na notranjo stran flaše si ga nalimamo kdaj, a ne da? Veš, da mislim, jaz teh plonkov ne uporabljam že ene 3 leta, ampak sem jih kar dolgo leta. Spomnim se, ko je še Klaudija Vlaj delala komedijo. Bila je ful dobra, ampak nikoli se ni, ali se ne vem, ni vzela časa, ni mogla, ali dejansko je ni šlo. Si zapomnil tega teksta, ona je imela fotra v prvi vrsti, ko je neke velike liste kazu, razumeš? Ampak in pol, spomnil se smo li, mislim, da v Krškem in jaz se pa prvič na pamet, kao, brez plonka, a ti kar na pamet? Pa ja, a ja, kar, veš, kako to je bil nek grozen dogodek znat na pamet, razumeš svoj set. Ne vem, ali igralci to razumejo, ker oni znajo tekstu nulo, ne, ti preden greš sploh do režiserja, skori, dobro, imaš te bralne vaje in tu s papirjem in črteš in tu, ampak preden greš delat gor na odr, ti moraš tek znati v nulo, ne. Mi pa uno, razumeš, se iščeš, ker pač tudi dejansko naš material se lušči in pili, ne, ni nikoli isti, veš, oni tekst je dodelan, znaj in to je to, ne. Pri nas pa itak še sam ne veš, kaj bi rad povedal, niti iščeš te pravi, kako ga prim, da bo smešno. In pol, valjda, da ne znaš, včasih pol tudi spreminješ vrstne rede, ker meni je ful fajn, da se mi povezuje, da je ena zgodba. In pol, če sem imel tako različne bite, ne, sem pol več časa porabil za te povezave, kukor dejansko za tiste ne, vsebinske dele. E, to polet vodopilc mi je ful pomagal na začetki, ko sem bil jaz tudi on listek gaj, ne?
Ja. Pa bi enkrat tako, kukor vodopilc Tin je zelo prijazen človek, tudi uživa, tisti, ko ga ne poznate, super možakar. Ni mi prpizdo, ampak mi dal vedeti, ne? Da uce na pamet svoje bite, ne? Ja. In pa jih lahko tudi med sabo menaš, glede na folk, glede na še mlajša publika, da recimo nekaj veš, da dela, pa bo podoben biti delov, pa daš unga prej, ne? Ampak nauč se na pamet, stari, enkrat probam, katastrofa, katastrofa, ampak pa sem začel pa brez listka delati. Ja, ja, se itak na začetku je vedno slabo, ampak veš kaj je fora, da sem na začetku se ful bav bombat in failat in poizkušat, ker sem rekel, ja, to bo konc moje karijere. Kakšno karijero imaš model, nastopaš, pira za neke res sitne pare, nikjer ni nobenga, razumeš, dokler nisi na nivoju prepoznavnosti Perice, Tina, da ne govorim teh še težjih kategornikov, delaj kar koli, stari, delaj napake, bombaj čim večkrat, ker mogoče boš odkril nekaj, v čemer si ful dober, najboljši, ali pa boš videl, ok, tja ne grem nikoli več, ker sem res slab, ne. Tako da sam, bam, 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 in to, preko so govorili o teh izkušnjah, se mi zdi nič narobe oziroma celo prav, da začneš stand-upom čim prej, ne. Veš, vse Trogan, mislim, da je začel že pri 13-ih, 14-ih letih, so ga vozili na nastope in je imel nek tak, reč, kot mulc, ful, clean in intelektualen humor. In mislim, da tudi nek mulc, nek ga je Kuzman prevlekel... Tjaž Esih. Ja, ti vem, da ga boš poznal. Se mi zdi prav in se mi zdi prav tudi, da ga mi kot komiki oziroma nek navidezni ceh in scena, da se podpre in mu pomaga. Včasih te delavnice, ko sta jih delala težki in ti oziroma težkih še dela, tja sem hodil, tam smo se mi spoznali recimo s Kuzmanom in z Novakom, mi smo bili te trije sošolci in ti jim vedno pomaga, on je res ful prijazen, tudi ful izkušen ma in on je ful strok do sebe in pol, če hočeš, je lahko tudi ful strok do tebe, ne. In to se mi zdi kul, tako da ja, treba se gnati naprej in si postavljati vedno nove stopničke, da pač, lej, enkrat moraš presekati in iti brez listka, pol si daš nekaj druzga, ne. Jaz sem na začetki prav tako sistematično se lotil in ena izmed stvari, kakor je še kar kdaj pozabim, ne, so ti moje dolg, ko poslušaš posnetk, ni več toliko očitno, ampak stari v glavih pa še kar slišim, kadarkoli začnem. Ja, ampak fajn je, da se tega zavedeš in da se tega probaš losat. Jaz sem tudi tu probal in mi gre kar vredi. Res je smoteno, pol jaz vem, da sem doskrat tako neke kletvice uporabil, ampak kuno, veš pizda, kako bi rekel pizda, ne? In mi je bilo malo glupo pizda, ne? In potem sem rekel, neč ne bom več govoril pizda, ne? Tako da sem nekaj govoril teh, ker je brez veze. In če je joke smešen samo zaradi kletvice, spremeni joke, naredi nekaj drugega, pa ga nekaj govori, pač. Živjo. Če vam kdaj zapaše kako pivo, ga lahko naročite na spletni strani pivarna.si in pri zaključku nakupa upišete kodo Pušnik, s tem dobite 10% popusta, podprete s tem slovenske pivovarje, pa dobro pivo kdaj zapaše spit. Uživite naprej pogovorov. To je luksus pri materiali, ko ga dejansko sprot generiraš in ne. Lahko ven mečeš stvari, ki so ti cool, pa ko publik so cool, pa ne vem, ko publik niso cool, ven mečeš, sorry, ja. A veš, ja. Da jaz delam. Recimo, ti in vem, da se je ful cajta ta crowdworking, se je prav metil za nalaž noter in je rato ful dober. Pa če sem tudi eno obdobje sem tel, ne vem, kdo je delal nek dokumentarce od crowdworkinga, en komik, angleški ali kanadski, tu posnel, ne vem, če veš, ti zihar veš, ti si enciklopedija tega. Mislim, drugače zadnje cajti, tudi, ki je Chappelle dal ven, je dal, zdaj sem ga pozabil, ampak je dal eno uro crowdworkinga ven. Aha, ne, prav dva modela sta, ko sta naredila turo in sta se furala pač in sta snemala vse, prav dokumentarci in sam crowdworking, in pač jaz bi tudi tu delal sam, čakam, da bom dovolj znan, da bo folk prišel na nastope, ker se mi zdi tu res ful dobro, ker se ti rodi lahko material kar na odru, zveš neke druge stvari. Zdaj imam nek posnetek iz desetke, ker sem se pogovarjal z eno žensko, ko je povedala, da pač za Bežigrado imajo enega piromana, ki kuri smeti. Okay. In je ratela cela zgodba, zdaj moram to dobiti, ta dol, narezati in dati ven, ker je tako, biti je ratu kar sam, mislim, ta pogovor je bil toliko bizaren, da in zato mi je crowdworking ful
ful interesanten, ampak malo mislim, da moraš že imeti tega, ne? Impro liga kle spet pomaga, po drugi strani pa spet moraš imeti dovolj drugih nastopov že, ki ti daje to trdnost, da si upaš to, ne? Mogoče za začetek dobro nek segmentek na 3/4 nastopa, ne? Nekje. Pred closerjem, ne? Da tudi če je slabo, imaš oni closer, bam, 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 bam in greš dol, ne? Ne pa tega delati takoj na začetku, no, ker niso še ogreti in te fore. No. Un komik je bil Andrew Schulz, sem se zdaj spomnil. No, tu je tu, ja. Drugač pa, ja, ta crowdworking, drugač, mislim, to folk zdaj malo, kakva skrivnost lahko tudi poveva, crowdwork lahko napišeš, ne? A veš? Ja, neke saveri oziroma neke odzive, sam še zmeri, mi je pa fajn, da neka misel ali neka osebina se ne ponavlja. Veš, meni se je doskrat začelo ponavljati poli in imamo kakšnega nekrofila tukaj. Veš, ja, ja, ja. Te neke variante. Sej, mogoče so cool neki openeri oziroma začet. Imamo kakšnega fuknjenga, da ne začnemo glih s temi na banki, ki so dolgočasni. Veš, na ta način. Ne? Ampak itak ljudje smo živali vzorca in slejko prej se boš začel ponasiti. Uni, če bi naredil 100-krat crowdworking, najbrž 80-ih primerih bi bilo, veš, ja, ja. Tam. Ne? Ej, glih zdaj sem razmišljal, ko imam ful preveč cajta itak, ne? Ker drugače je pa... Ja, drugače je bizi. A veš, kukaj tako prijatelji, recimo, ko se dobijo, pa si eno zgodbo slišal že nrmen 100-krat. Ja. Pa je še kar dobro, če on res uživa v tem, ko razlaga. Ja, sej. To je v bistvu isti tega... kurac ko stand-up, ne? Mislim, ni čisto, ampak. Odnosi med poslušalcem in razlagateljem je isti, ne? Ampak princip je pa čisto drugačen. Ne? Mislim, princip ja, ampak veš tako, če gledaš ta energija, ki ima govornik, se pravi v tem primeru stand-up, na odru se vedeš čist drugim znanjem, ko v družbi, ko nekaj razlagamo, ampak to, da folk tu če že slišal enkrat zgodbo, stari, če bo dosti dobro, je hotel še enkrat. Ja, mislim, to je delivery, veš. Ja. Isto je za vic, isti vic lahko dva povesta, iste besede, z istim vrstnim redom, mogoče celo z istim tempom, bo drugačen odziv, ne. Te zgodbe, ki popraviš žurk, ne, pa ponovadi ta problem, da so to you have to be there jokes, ne. Veš, zato ti je smešno, ker imaš nek odnos do te stvari, ne. Ja, in ti kot komik, mislim, kot komik moraš to znati tudi razložiti tistemu, ki ni bil tam, ne. Bo pač orisati situacijo, zato da pripelješ nekako do teh punchline-ov, ne. Veš, ko je rekel Perica, probavo je nek bit, ne spomnim se točno kateri, in je rekel, in je imel 2 ali 3 punche v 3-minutni zgodbi, ne, ker je, ali celo še, ne vem. V glavnem za Perico valjda premalo punchov na minuto, ja. Ne. Vsaj 2 moraš imeti, 3 je že ful dobro, ne, ali več. En punch je premalo. In je rekel, no, to je bila zdaj zgodba, ki sem jo povedal, zdaj bom naredil rewriting in bo treba začeti lagati. Ne. Tako da, mogoče neka resnica ti je osnova, ne, ampak pol kot komik moraš znati dobro lagati v teh segmentih, da izvlečeš, da narediš derivat ven iz zgodbe, plus še steroide počeš noter, ne, da to res žval. Ne. Hudo, stari. Kje pogrešaš nastopanje pred publiko? Pa bi ti rekel, da ja, ampak v resnici ne. Pogrešam dobre nastope, predvsem uni feeling po, ko se ti zdi, da zdaj bi se lahko svet končal in ti je bil zadovoljen sam s sabo. ta občutek je kar dober. Ne? Daj mi še tele femiči povej, ne? Zmeri je šimfa ta folk na konc, pa na začetki tudi v bistvu. Ja, ne vem, to, da bova šimfala na koncu, to mislim, da je bila želja obeh že takoj na začetku. Mogoče je to bila celo osnova, da bova šla delati. In na začetku so vedela, da morava, mislim, vedela so, da morava določiti strukturo, ker ko imaš strukturo, ful laže floataš. Ne? Vsebinski del so vedela oba dva, da se ne bova niti mogla pripraviti, niti da se nočeva iz 2 razlogov. In je v bistvu eden, to je denar. Ker delava druge stvari za denar, nočeva nečemu, kar delava za stojn posvečati več časa, da bi trpelo tisto delo, zaradi katerega sva plačena oziroma hočeva biti še boljša. In ker nimaš časa, pol moraš imprat. Po drugi strani pač pa tudi piliva to nek pogovor,
kar tako, veš, z gostom. Ne. Se pa dolgo priprava, da ja, veva, kaj dela gost, poznamo projekte, tki je, kaj je, koliko je str. Mislim, neke stvari valjda moraš imeti za toliko, ampak ne, da se zdaj poglabljava. Jaz, kar se tiče pogovorov, znam iti kar v detajle, no, ker sem to delal in na Ljubljana TV, enourne pogovore, in kle v Sežani imamo neke dogodke, premik Sežana, kjer imamo neke pogovore, in pač mi je to praksa in mi je tudi lepo, ful, lepo se mi je pripraviti za gosta, ker se mi zdi, da mu s tem izkažeš neko spoštovanje. Veš, ko veš neke stvari, ko se pripraviš. Ne? Mislim, to je fajn, da veš, kako mu je pa približno, veš, kako jim je kakim njegovim projekti, ampak je pa tudi organsko, če se ne pripraviš, ne? A ja, to, a ja, hodo. Ne? Ja, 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 itak. Ma, je pa fajn izleč nekaj, kjer ni še povedal nobenem intervju, veš, da ni... Da niso vsi že zvedli vseh tiskov ali nekaj. Dejmo nekaj druzga, ne? Evo, ne vem, če si opazil, ampak dal sem na Facebook, danes prvič, prej z Murčan sva se pogovarjala, danes pa še s tabo, in če bi jaz ne znam s tem Facebookom, stari. V glavnem, dobil sem vprašanje zate. A, res? Mhm. In Perica, ne? Pazi prvo vprašanje. Kdo so njegovi vzori? Odkot inspiracija in če se bo se Slovenci najraje smejimo? Ta vprašanje, ampak dejansko imam odgovor. Ej, za prvi stand-up ever, si tu sem, mislim, ti že povedal, sem vzel nek bit od Dilana Morana. On mi je bil v začetku ful vzor. Ta neka melanholija, mehkoba, poetično zmiksana s humorjem, evo. Tu se mi je ful dopadlo, ker on ima neko žalost v sebi, ne vidi se mu, da nosi to in ful lepo to prodaja skozi humor. Tako da on mi je bil v resnici kar vzor, mi je pa tako generalno kot komik, mi je Charlie Chaplin, ampak ne zdaj kot lik a la Mr. Bean od Rowana, ampak to scenarist, producent, režiser, filmar, komik, mislim, tip je bil nevidžen genialc. In v tej vse stranskosti mi je on, po mojem, najbolj cool. Ne vem pa, če res imam vzornike. Na začetku sem jih imel, mi je bil Perica kar vzornik, bom rekel. Mi je bil najbolj všeč. Ker jaz sem znal takrat še ful slabo angliško, jaz imam težave z jeziki. Čeprav zdaj govorim kar dobro italijansko in angliško, mislim, italijansko kar slabo, angliško pa dovolj. Ampak včasih je bilo prav nula. In tu spet zaradi te moje introvertiranosti, veš, ker se me je bilo sram se pogovarjati s folkom v angliščini, in potem sem sedel zraven in pač poslušal. In če ne prakticiraš, je katastrofa. Ne? In potem sem gledal slovenske stand-up komike, veš. Vodopivca, Perico, Celca. Tu je tu, po mojem, veš, drugih. Ni bilo takrat YouTube, še one kockaste slike. 2000 leto, po mojem, kaj tašnega. Kak Bučan je še bil, taj tudi high energy. Bučan, ja. Ja, Bučan je pa tudi zdaj ratu ful dober komik. Se mi zdi, da ima malo smole, ker on je ful cajta, bil ful na hajpen. Prav na začetku je bil zaradi tega najboljši, ne, v komikazah. Pol pa je, mislim, da njegov material bil nesložen z njegovo energijo in tu. In pol ga je folk tako nekako po predalčku, ker da je tak... situacijski, malo neke zgodbice, malo uno, full hype. Zdaj je pa ratu tudi material, full dober, je pa full močen na odru itak že odprej, ker ima tip 20 let izkušen nastopanja in je res full dober. Hudo. Mislim, da je Perica, mislim, da to vprašanje malo na šalo postavil, ne, za šalo. Je pa še enega legit, Perica, ampak Čulič, Armin, katera je tvoja najljubša stvar in Sežane in zakaj? Iz Sežane? Jah, po mojem, kakšen lokal, ne. Mislim, zakaj? Kaj zakaj? A, evo, nogometni klub Tabor Sežana, evo, tu mi je. Zdaj, tam sem začnil svojo pot, mogoče je celo tudi zaključil, ne spomnim se, ampak Bratranc igra zdaj v prvi ligi, v prvi ekipi, tako da z njim sva 5 dni razlike. In se mava rada in mi je cool, da još jaz tam sem ta komentator, ampak ta na tribunah, veš, ko pove rezultate, postave. Aha. In tu, in ga pol zmeri gledam, ja, ne? Ja. Tako da naredim neko dobro delo, plus gledam ga in mi je tu mogoče najbolj. A kak jokes pstiš vmes, kukaj napoveduješ, komentiraš tekmo? Ja, znam biti tudi kdaj neprimeren, znam na tak lep način malo sprovocirati nasprotnike,
recimo za, za kvalifikacije za prvo ligo smo igrali z Gorico in oni so bili do takrat eden izmed treh klubov, ki niso nikoli izpadli iz prve lige in so rekel, da Gorica je danes v kvalifikacijah za drugo ligo in upamo, da jim bo uspelo. Tako da, tako da, so mogli že potuhtati te fuzbalerje. Ne, ne, cool je, cool je. Fajn mi je, no, tako. Neka spet neka, veš, neka nov način komuniciranja s publiko, nova možnost delanja humorja. In vse je drugače, veš, vse je drugače, radio je drugače, tukaj delava midva je drugače, na fuzbol tekme je drugače, televizija je drugače, odr je drugače. Tako, vse moraš delati tako, ker se ona stvar dela. Zdaj, kako se tu dela, po mojem sam izkušnje, ne vem, težko je tu razložiti enemu. Itak je pa iskrenost pač najboljša za vse, ne. Ampak spet, moraš lagati, da je boljše. Ja, sam glih toliko sva se premenila, veš, to je še eno izmed urodij v tvoji pač naboru, ne. Kukor ga imaš in sam iz žepa potegneš in uskočiš lahko kamar koli, kukor baš pač neke stvari prej jasne. Dej, greva na Gorinška. Tvoja najljubša teorija zarote glede Jelka Kacina. Ne vem, kaj ste mislili. Da on te, ko greši v njegovih govorih, da trola SDS v resnici. Lepa. Folk je pozabil, da je bil čas LDS odzgleda, ja. Pa tudi, če gledaš njegove izjave o Janši iz leta 2011, je jasno, da ne more človek toliko spremeniti mnenja, itak da je politik, ampak po eni strani si viš, mogoče je pa tam, da jih še ruši zdravo, ne, ne še. Da jih malo podjebava. Evo, Peričino naslednje vprašanje. Če si... Ma dobro, kaj ta človek nima kaj dela, to ima družino, Perica. Ja, se glih to, zdaj sem že en mesec skup. Če lahko izbereš samo eno osebo, koga bi vzel sabo na samotni otok? Pamela Anderson. Če ta oseba ni ženskega spola? Johnny Cleese. A, dammit, to je napisal. In zakaj od vseh moških ravno Bergant? Ja, ja, ok, Berganta. Ne, John Cleese, stari, legenda, legenda. Ej, Jean Papi Caro, legenda, ne? To pride iz unga ja. Tvojega bita, a? Ja, iz mojega bita, ja, iz mojega bita, ja, totalno. V smislu, če že... Ja, pa itak me, folk me itak, Novak je po mojem ta največji promotor tega stavka, ker me je začel seveda hudomušno tako klicati, kot Novak zna, in pol pač rata kultno, ne, skoraj da ne. Čaka, vi sta bila skrbša pri Jonasi, ali sta se glih zamenjala? Ne, glih zamenjala sva se, bila sva pa na teh delavnicah skupi, to Sušolca, je bilo, mislim, ja. Da naš... Ja, edini skupen projekt, mogoče, dobro, tu, ker smo skečeholiki delali, ampak jaz nisem nič pisal, jaz sem sam bil te neke stranske vlogice, sem ful vesel, da so me ponucili in zmeri sem probil te neke vlogice, narediti tako, ko se zagre, razumeš, da nisi tam sam kao zraven. Mm. Pišeš tudi, kdaj skečer? Zdaj? Moram ti reči, da sem mislil, da sem dosti boljši pisec kot sem. Sem pa ratu dober pisec, s tem, ko sem napisal dve predstavi oziroma so spisal. In zdaj pišem, ja, v bistvu ta druga predstava, ko je Mamo šus v glavo, so kar taki neki skeči in sem kar ponosen na njih, no. Imam pa neke, ja, idejce za filme, ampak tudi neke resne zadeve, veš, si ni vse ha. Tako da, ne bi pa tu, ker so delili skečeholiki, se mi zdi kar težko, no. Mislim pa... Sploh za enega človeka. Pa narejanje je bilo, tako da, ok, res pa da je že nekaj časa spet od tega mnil, ne? A ja, tu ne, da bi še enkrat, tu itak sploh da ne, ampak lej, moraš vedeti, da svaka čas, da so sploh prši, veš, oni so vseeno neki mogli narediti že prej, da so jih prepoznali kot, aha, oni nam lahko to dostavijo, in pol to še speljati, ne, oni so imeli, mislim, da 36 skečev na leto, smešnih, za malo denarja. Tu je pač v Sloveniji moraš itak preveč delati, ker, veš, Kevin Hart razproda en večer, ima 1,200,000 čukov v žepu, razumeš, ti razprodaš, ne vem, če si na plusu, razumeš, je grozno in pol moraš ful delati. Ja, ja. Ampak glej, en dan si, ne vem, za 500 ljudi nastopaš, drug dan si v vaški gostilni, ne?
Ej, ne moreš vedeti, kakšno težavo sem imel. Takrat sem delal še kot kelner in sem nastopil skupaj s Kuzmanom v Ajdoščini, zunaj, in sem res potrgal. Ono je bil eden mojih najboljših nastopov in Kuzman prav uno, še zadnjega poklicu, folka, še en, skoraj da ne so me prosili, zdaj bo ta Bojan Emeršič moj, prosili so me, da še enkrat naredim 5-minutni joke. Drugi dan sem stregel 100 Kitajcem v restauraciji Karat v Sežani in je ono, veš, ko se sprašuješ, kdo the fuck sem jaz, stari, kaj je to vredno, kar sem včeraj naredil, nič, stari, nič, razumeš, krov, hard. Ja, le, sam ta good feeling pač hiter mine. Tako postaneš bipolaren, Pušnik. Ja. Ko en dan potrgaš, drugi dan si pa v restauraciji, veš, tega. The best, stari, the best. Ko je bila pol prelomna točka, da si rekel, ok, zdaj pa konc s temi... Dej malo pauze, zdaj malo ti. Okay. Dej mi povej, kakšne plane imaš v komediji? Zdaj, kje sebe vidiš recimo, oziroma kaj si želiš, da bi bili naslednji tvoji koraki? Moje naslednji koraki so, da imam solidnih 20 minut. Okay. Kukaj dejansko stojijo in so koherentna zgodba in lahko nesem to pred različno publiko. Ker... Pol deva zamenjati solidnih za solid 20. ja. Ok, to, dobro, to je good plan. Ja, to je naslednji korak, no. Koliko pa misliš, da imaš zdaj tako, da rečeš, evo, to je res dobro? Za vso publiko 5 minut, stari. Ja, mislim, lahko bi rekel več, ampak mi je všeč ta tvoj visok kriterij. Veš, kaj mi je smešno, ko je enkrat je mislil, da Celec na Panču ga je Jona spraševal, koliko ima, ne? In Celec je rekel 20, 7. In tako Celec, ne, zdaj, mi tako imam kar 20, 7. Veš, ko prav Jonas mu ni pustil, da kao, ne, nimaš nič, staj 7, a že tudi jaz povem, da imaš ti 7. Tako da, veš, ker se mi zdi, da prvih 15 hitov vsi dokaj hitro naredimo, tudi do pol ure lahko priješ dokaj hitro, odvisno, kakšen standard imaš, ne. Ker jaz včasih se prav sprašujem, kako si kdo upa iti s čim na oder, in pol sem še presenečen, da se publika temu smeje, in pol ok, it works, mej, ne. Ampak po drugi strani je pa prav, da greš skr neki, da vidiš, kaj dela, kaj ne, da razviješ, le, ni pravila, ne. Ampak je pa zelo pomembno, da si zahteven v humorju, ne, ker je tudi publika in da ne podcenjuješ, in če si tak, boš rad tudi dober. In to se mi dopade pri tebi, da rečeš, da imaš samo 5 minut, ne. Ja. Kljub temu, da imaš več. Mislim, delal sem več, sam ne delal na vso publiko, ne. A veš, pa priješ pa na zahtevno publiko, pa skuš, misliš, da imaš 20 minut v glav, ne. Pač, ko delaš pred publiko s pauzami, smehi, la, la, la. In tako, v 10 minutih si tako, jaz bom šel dol počas, ker mi je zmanjkalo materiala. A kje hodite ven? A ja, dan ste od zuni, super, da, ja, no. Te filerja, veš. Veš kaj, spomnim se teh prvih let, ko si imel 15 minut za potrgat med študenti, ne. Pijanimi zadeti 500 študenti, milina, ne. Pogreš pa nekam v ruralno okolje, kjer je največ volilcev SDS in NSI-ja in te gledajo kot enega vesolca, razumeš, ne z unim tvojim materialom, ker zdaj, recimo, ne po enih petih sedmih letih priješ do tega, da imaš 15 minut za vse publike. Veš kaj, mislim, da si narediš 15 do pol ure enega čizga materiala z otrocmi, z babicami, da ne preklinješ, ne. Jaz sem bil ponosen, ko sem naredil prvih 20 ali prvih 30 brez nekih for na droge, na seksualnost, sem bil prav tako. Ne, prav ponosen sem bil, ne. Mislim, da sem bil edini v celem večeru, kadar si daš neko nalogo, pol malo pozuješ te druge, ne. In to je res težko, ne. Drugač, tebe sem tudi zmeri, pač opazujem komike, to vidim, stari, eno napako pri teh mlajših komikih, pa mlajših mislim tako v poletih, kukor pač tudi, jaz grem to šele dober let, ni vse skrb nič, ampak grejo dol iz odra in pa začnejo drkati telefon, neki Facebook, neki igrce, ne. Stari, gledaj ljudi, kukor so dober, ko delajo to 5-10 let ali pa 2 let več kot ti, stari, gledaj pa kaj pri njih dela, ne, in kaj dober. In ti imaš to high energy, stari, tam gor na odri, ti si...
Ja, meni se zdi, da če prideš tja in imaš nek čas, 20 minut, pol ure, mi smo v resnici šprinterji. Mislim, naš material se gradi na maratonski poti, ne? Ampak izvajanje je na šprint stezi. In ko priješ gor, šprintanje je anaerobno. To pomeni, da kisika ni za jami in dej vse od sebe in ti moraš pač umreti na odru za svojo publiko in te bojo nagradili. Tudi če ne boš dober, bo rekli, le, se je vsaj trudil. Veš, meni gre na živce eni komiki mladi, pride gor, govorijo, kot da so pojedli itak so znanje sveta. Okej, pač, tvoj odnos za sveta, ni glih, ne ti povem, ni glih najboljše za tvojo komedijo, ampak če ga hočeš imeti mega, ne. In pol se še obnaša, ker le, bote veseli, da sem zdaj, ne, bil ali bila na odru teh 20 minut stari. Ti moraš reči hvala vsakmu posebej, da je pršel, da si mu ukradil ta caj, da te je poslušal, razumeš? Ne, ampak, ne vem, meni, ne, veš, tu vedno rečeš, joj, ta mladina. Po mojem je tu povezan s vsakim človekom posebej. Recimo Bergant, Perica je povedal, Bergant kar od nekje je pršel. Ni pršel kar od nekje, stari tip je bil na vseh nastopih, na vsakom open micu. Bombo je pira stokrat prvi, stari. Če kdo, na, če ta, jaz ne vem, ko ta človek ni neho, kolikrat je on bombo na začetku. Sam zato, ker je Bergant, ker je itak bil najbolj črn in mu ni bilo bed reč nič, stari. Tudi če se je kdo ubil en dan prej, on imel drugi dan joke na njega, razumeš, ne? Pač, ker je Bergant. Ampak tip ni odnehal in zato je on danes v bradah in zato je danes Bergant. In tudi on je prišel že v gromko, on mislim, da je bil že v gromki mimo vseh. In mi smo tam za odarju stali, smo bili pira ko iz neke risanke, vsi na podboju vrat, razumeš, glavce zložene, smo gledali Perico, kako poskuša neke nove fore, ko briljera, ker tako se ful naučiš, ti moraš gledati. Pa nekaj, jaz pogledam milijon pogovorov komikov na netu, ne vem, tudi vse pride prav, nič, le, kar koli narediš, je v redu. Vse, kar ni nič, je okej. Okay. Zdaj, kaj boljše, kaj ne, pač... Odvisno od vsega po sebi, ne. Ja. In tukaj priješ tudi do tega zanimivega vprašanja, k Perica Predrka, ne. Kdo je pa tvoj najljubši komik, ne? A ješ, vsak, recimo, vem, da to je vam ful vsem naroden, ne, ampak meni si ful dober komik, ne. In zdaj prije ta trenutek, ko je cringe moment in ti je naroden, saj s tem ostalem do zdaj je bilo. Ma ne, jaz sem kar navajen, veš, da mi folk dogori. Dobro, to je samo zavest serijsko, super. Ne, ampak fora o tem, da ješ, vsak ima neki lastnosti, ki so dobre, ne. Ti ja. Treba pohvaliti in se od njih tudi učiš, pač kot nekdo, ki si na tej poti, ne? Ja, mislim se, jaz sem dosti stvari, veš kaj jaz delam doskrat? Kako bi to Bergant povedal? Kako bi to Perica povedal? Kako bi to Tin naredil? Ker malo krat govori. Tin mi je ful smešen, ker včasih, ker nekaj govori in kaže, je to smešno, veš kaj? On ful humorja proizvede svojim telesom, on je ful zanimiv in tudi tak, mi je všeč, ker je ful samosvojno. Tin se mi zdi, čeprav včasih se mi je zdelo, kakor da je Tin vse, kar je videl, veš, od drugih komikov, ker on je tudi zelo delaven človek. Ampak zdaj je razvil neko tako svojo špuro in pomislim, ne vem, za vsakega komika, kako bi pa on naredil. In zato, ker to, kar si ti, si tak že ti in svoj notranji glas ti govori in se ti priješ do tega, da se ti ne zdi več nič smešno od tebe, ker poznaš svoj um in se ne moreš presenetiti, ker humor je stvar presenečenja, ne? In še nekih drugih vzgibov. In pol moraš pomisliti, kako bi on to naredil, ne? Ali pa neko... Le, jaz sem, mislim, da nek gib celo enkrat vzel od enega komika, ampak jaz sem mislil, da sem ga vzel. Ko sem jaz to delo, je bilo čist neki drugega stari. In tu je cool, ker je tvoje. Sej ukradi, ali pa, mislim, ukradi, v navednicah, ne, kras materijala, ampak naredi po svoje pol, ne. Dej sebe noter, spusti skozi sebe in dej pol to ven. In to je tisto, kar je cool, ne. Ja, ker ima vsak svoj glas bo itak ven pršel drugač, ne. Mm-hmm. Ja, tu se mi zdi itak vsej umetnosti, da je, tudi veš, ko pridejo priredbe muzike. Ja, cover. Igraš cover. Če pa narediš neko priredbo svojo lastno, pa je to že cool, ne? Veš, Rage Against the Machine v jazz piano verziji, super stari, ne? Čist neki druzga, ne? In še zmeri uni power noter, ne? Mm. Čaka, ni umetnosti je ta rek, ne? Če kradeš od enega, si plagijator, pustimo ni joke na kobala. Če kradeš od večjih, si umetnik, ne?
Pa tudi mislim, da je, kaj ni neki najboljši, a ja, slabi umetniki posnemajo, najboljši kradejo, ne? Ja, ja, samo dveči jih moraš. Ja, ja, sej se, da so ne pogrunta, ne, od kje, kje, ja. Pa itak... Ne, vplivi, sej, veš kaj, če pogledaš tuje komike na Wikipediji, vsak mu piše vplivi drugih starejših komikov, ne. Tako da, itak, eni povejo to sami, drugi vidijo iz načina in tega, ne. Ker jaz sem včasih imel teorijo, da ne smeš nič gledati, ker pol prevzemaš. Ampak pol sem prišel do teorije, ko sem videl, predvsem Berganta, da moraš vse pogledati, stari, da čim več stvari, ker kaj pa smo ljudje, kot pač, lej, nek kolaž, mozaik od drugih. Mm. In tu prej, ko sem omenil Kobalek, sta vi imela ga tudi na pogovoru, ok, pustimo zdaj to na umnost, ne, ampak on je rekel ta komedija del arte, jaz to sem slišal, pa sem šel pa dejansko malo raziskovat. Stari, vse je bilo narejeno, vse je bilo narejeno, karkoli se bi gremo mi na odri, vse je bilo narejeno. Ja. In to, kar so oni delali, je tuk the best, ker tudi so se pač selili iz vasi v vas in delali svoj material. Isto, ko delaš pač kot stand-up komik, ne? Ampak so vsaki vas mogli razumeti, zato so imeli te stereotipe. In so pač zganjali neke situacije in iz tega gradili komedijo. Na pol impro liga, ampak ja. Stari, vse je bilo narejeno. Ja, lej, vse isto v tragediji, vse pogrunteno, veš. Sam pač pol... pač narediš uno, kar se je razgodilo, oziroma neko svojo verzijo tega. Pač. Ja, ja. In pa folk prebere Harry Potter ali pa gre gledat filme in padejo dol, ne? No, dej mi ti povej, kaj pa tvoj, kdo je tebi vzor, recimo? Boh, preveč jih je, ne. Fora te... Aha, imaš. Ja, ne, tako, mislim, dost gledam teh Američanov, moram reči, da se dostkrat vračam na pač, pač na te bele, Stanhope-a fulkrat gledam, sploh če sem zvečer pa tako ono za relax. Fulrat Louis C.K.-a pa Bill Burra analiziram, ki je tako petal kurac, ne. Pa Ralphie May mi je recimo, mi je ful zanimiv, kako je joke delo. Ralphie May, ja. Mm. Mm. Tako. Ker jaz sem zdaj glede pisanja in tega je ta Jude Apatow je kar... Je kar zanimiv človek, ima dosti pametnega zapoja, čeprav kot komik mi ni smešen, tak nek fotrster, bogat žid. Ne moram se poistovetiti v nobeni točki z njim, veš, kaj mislim, da bi bilo smešno. Ampak glede dela in načina, on recimo, mislim, da ni imel talenta za komedijo, dajmo temu reči, da rečeš v ta pa bo, ne. Ampak je bil... neverjetno delaven in tudi spoštljiv. On je začel delati tako kot ti intervjuje na radio s komiko, sam zato, da je bil zraven. Veš, in se je ful učil od njih, ko jih je gledal. Je pa pameten, ne? Je pa pameten in s to svojo pametjo je pripeljil sebe pri humorju na najvišjo možno točko kot stand-up komik. Pustimo kot producent in scenarist, ker je naredil kar hude stvari, ne? Mm. Ampak on kot stand-up komik pač ne moraš reči, da spada med top 10. Ne. A si slučajno gledal njegov masterclass? Ja, mislim, zdaj to delam. A, super, super. Ja. A si gledal njegov special mar biti tudi stand-up? Ne, nisem, vem, da je na Netflixu. Tudi na YouTube je že za to pač. Ja, na sej, mislim, ga imam na meni pogledati Lizard Teja, ker ga zdaj gledal master. Pa veš, da ti moram povedati, po resnici mi je šel ful na živce na začetku, ker sem videl sam ta intro od masterclassa, in je ful neko nadutost v furo, razumeš se, ko ima, dej, stari, niti smešan nisi, razumeš, dej. In potem sem rekel, ajde, mu dam priliko in ga poslušam prvo in že uno resno pove vse in sem rekel, ful dobro, grem drugo, ful dobro, tretjo, ful dobro, sem rekel, dej. Potem sem ga šel z Google, vse pregledal, da sem sploh se ga napojil, kdo Jude Apatow je in sem rekel, dobro, tip je res hud in zdaj ga gledam in mi je res, res hud. Sem pa pogledal že vse Steve Martin, ne. Tu je pa tudi bok komedije, ej, res. Mislim, tu predlagam komurkoli, sicer 200 evrov v šusu je kar dosti zadat. Ampak imaš pa dostop poli do vseh, česarkoli te zanima, umetnosti, tudi za režiserje. Igravce v končni fazi je ta, kaže Samuel L. Jackson, pa kaže ta Natalie Portman. Mm-hmm. Tako so res hudi, tip ena na ena v kamero ti govori stvari in ja, ta masterclass je kar hud. Problem pri teh zadevah je, da jih je treba dejansko večkrat pogledati, saj jasno, da jih zaštekam, ko točno misli, veš.
Ej, jaz si vedno odprem razpredelnico, čeprav masterclass, koliko ga imaš, ti ponuja, da po, vsakmu, po vsaki lekciji izloadaš PDF, kar je on kao povedal, že pripravljeno. Si pa odprem jaz en dokument in si pišem ono, kar je meni pomembno. In vsake toliko, zdaj ta list sem nekje zgubil, ampak vsake toliko grem pogledat na ta list, ja, kaj mi je pomembno v nastopu, veš, kaj moram paziti, da bo dober nastop, ne? Je fajn, pogled, aha, kjera orodja vse imam, veš, da uporabim škarje, ko rabim škarje, da ne z nožem režem, veš, če bi lahko škarje mi ful bolj hitro, ne. Ja, to se kar dobro učit, ne, to se kar dobro učit. Pa stari, cel življenje se boraš to učit po moje, sej, a veš. Pa stari, spet nisva prva na edina, ko sta tu povedala, razumeš, ja, da se cel life učiš. In je, sam moraš imeti ta odnos, moraš jih želet. In moraš, ne vem, ne drkati igrc in ni delati za tu. Jaz doskrat gledam ta masterclass, ko se mi ne da, stari. Sam vem, da moram in se moram. In ti mora prijeti v neko mantro, ker tisto, kar delaš ti v poprečju v treh dneh, je načeloma tvoj life. Ne. Ja, pa fora tem, da če vsak dan 10 minut pišeš, ne, boš imel na konc meseca fakt neki materijala, ne. Pa ja. Itak začneš pisati, nisam 10 minut nikoli. Ko pa ti pišeš material? Pač... Dnevno si zapisujem na telefon snemalnik, se pravi, če sem recimo upisli to, ponovno mi kakaj ideje pridejo in pa imam nekaj brrrrrrrr, pa imam cel kup enih beležk tle, listu, tle imam še eno beležko in pa iz različnih beležk dajem noter v OpenOffice dokument, pa v ta glavno beležko pišem tist, kar mislim, da je dobro. Stari, lej, če boš to delal 20 let, ti garantiram, da boš dober komik. Hvala, pa bom star 100 let star, jaz. Ja ne, koliko boš star? 40? Ja, 45? Oh, hvala. Ne, jaz sem star 35, ajde. Stari. No, boš star 55, takrat bo žihar neka publika, ki se bo lahko postavila. Lej, študenti, meni ja. Je Louis, Louis C.K. se je bil talent. Sam tip je po 20 letih ratu res dober, veš. Veš, koliko ljudi, lej, vsako delo zmaga talent. Tu sem videl prevečkrat v fuzbalu, ker poznam modele od malih nog, ko so bili eni repira, bi skoraj rekel, Ronaldinho je bil slabši od njih, veš. Ja. In so nehali, zdaj ne, sedijo tam na postaji eni skejte, ne vem, razumeš. Poznam pa ene, ko so jim rekli, da ne bojo, razumeš, igrali niti prve slovenske lige, ko so igrali Ligo prvakov, stari, ne. Če dam malo šport. In lej, delo, po 20 let nisi budala, če si res budala in ti ne rata po 20 letih biti solid stand-up komik, pol se pedi vrž z enega mosta dol, ker ne vem, kaj si delo 20 let, razumeš, ne? Tako da sam, lej, work, se bo obrestovalo. Eni rabijo manj, eni več. Jaz mislim, tudi da sam rabil ful časa. Sam zdaj se mi zdi, da sem tam, kamer hočem biti. In da se je začel nek spon in da grem v tej smeri, ko je željena. Ne? Veš, tudi, glej, z Berganto sva živela skupaj, ga spremlja, vse se je videlo, kdaj se je on eksplodiral, ampak on je isto po enem 28, 29 letu, veš, ko se človek malo formira, ko vidi malo, aha, life ni glih tako, da dobiš kar milijone, aha, treba delati, aha, veš. In tudi folk te malo bolj resno jemlje. Jaz vem, da ko sem imel to foro, da sem postal očka, ne, veš, včasih so bili tiho, ker sem bil premlad, da bi mi verjeli in pol nisem mogel razviti celega bita. Zdaj, ko rečem, folk zaploska, aha, ok, zdaj kle vas imam in zdaj vam grem razlagati naprej, kaj to pomeni, da sem postal očka, ne. Tako da moraš prijeti neka določena, mislim, tvoj material mora biti koherenten s tvojo starostjo oziroma družbenimi pričakovanji, v končni fazi tu se ti lahko smejo, ne, jaz zdaj niti nočem, niti ne moram več govoriti tega poharskega študentskega materiala. Je pa cool, da sem takrat tem govoril, ker je to bil moj life. Ne moram jaz takrat pametovati o delnicah, kako bi mogli delati, kako bi mogli z otrocmi. Lej, fuck off, poberi se dol mali iz odra, veš kaj mislim, ne? Tako je, zato je ful pomembno, da se zavedaš, ne kako ti sebe vidiš, ampak kako tebe publika vidi in takrat boš najbolj smešen, je pa to najteže zate osebno, ker sprejeti to, kako te drugi vidijo, je ponovadi v zelo ne dobrih, po mojem pričakovanju oziroma prepričanji samim sabo, kaj si, ne? Oziroma kaj si želiš biti, ne? Ja, ne, spomnil sem na začetki. A si zaspal, ne, mesel? Ne, sam tu to, veš, na začetki sem jaz imel ful te, ne vem, kjer, čakaj, no, so vsem, pozabil sem, kjer je zdaj rekel, bom pogledal beležko,
Na začetku sem imel ful neke te patetične joke za starter, ne? Neko samo ironijo sem zganil in to. In to je palil, ne? In to je palil, a veš, pa tudi material, če ni bil čist, ne? Je nekak šel skozi. Zdaj, ko gledam na tist material, vsa stran za fukend. Vsa. Ja. Na samo ironija vedno pali sploh za openerje, ne? Da spostaviš nivo, da vidijo, aha, ta se zna šal tudi na svoj račun, predvsem za tipe je to pomembno. Veš, ker pride ponovadi z bejbom izraven, ker so jih zvlekle, ali pa so prišli neko klapo in ti je, kdo si ti, da boš zdaj, aha, ti se šali, okej, okay, se malo smejimo, veš. Ej, kaj ti nekaj miksaš od zadi, ali kaj? Ja, ne, veš, kot Cimer dela pašto in zdaj vre voda. A, super. Ja, tako super. Da bomo še malo kil dal gor, ne? A, bo tudi zate skuhu, si kuha sta med ja, samo. Ja, veš, kot zdaj, tako organsko sva gotovila, da brez veze se zmenva vsak dan nekaj kuha in to je to. Tako v bistvu glumi ta gay couple, no, sam brez praks. Ja, ločene sobe mava, tako da to je to. Super. Ja, z razliko od vaju s Bergantom. Nam je bilo cool, veš kaj mislim. Cool. Ja. Dej, kaj pa ti, mislim, glede tega postavitve Mateja Pušnika na odru, kako se ti vidiš? In je fora tem, da vem, da sem velik, pa širok, pa debil, ne? In moram to nasloviti. Ne moram zanekati to, prosto. Ne, se ne rabiš, ker vem, kako je. Ne, se, stari imam špegov. In to je bil moj joke v času, vredo. Ne bom nadaljeval. Glavnem, pač vem, da sem to in da sem tako pač občutno večji kot drug, ker imam dvakrat to kill score, ko pač kjer komik, ne. Ne morem glih reči ti zdaj, ne. Je res? Ampak, ja, moram povedati to in da nisem gor neka grozna žval, ne, ampak sem nek kvazi nice guy, kakor pač ima neke jebe v svojem življenju, ki jih bo zdaj razlagal folk in to je to, ne. Aha, vidim, greš na pomilovanje. Veš kaj, meni je bilo ful smešno, da ti pršo gor, joj, te otroci, fark. Noben me ne pusti več zraven vrca, veš kaj, ja. da bi šel na ta cringe moment, veš kaj, tako da, ne vem. Ampak ja, glede, si tu, mislim, da je Seinfeld rekel, da je svojo persono iskal ene 7 let. Ja, ja. In tu je ful pomembno, jaz sem se s tem ful obremenjeval na začetku, ful sekeru in sem hotel 100-krat nehati sam zaradi tega, ker nisem vedel, kdo sem. In kaj še ne bom na odru. In ni bilo pa vedno všeč, da sem vedno ta nek goofy, kravžasti lasje za pušek, ne, ker je tako easy, nastavk je že, budala. V bistvu niti nisi stand-up komik, si bolj nek klovn, veš kaj mislim, dvorni norček. In to mi ni bilo všeč, ne, v bistvu mi je to še, veš, ko se ti smeje, priješ dom, pa meni se smeje, veš kaj mislim. Ti v bistvu kontraefekt, ne. Ko pa enkrat ugotoviš, kaj si, oziroma kaj publika te vidi in da si pol nekako složen, to svoja pričakovanja malo spustiš, pa uskladiš oboje, pol vsak smeh pa ti je nagrada, ne. Do takrat pa odvisno, ne, kakšen človek si, verjetno. Mislim, jaz drugače ful uživam to pred publiko, če dober rata, ne, se pravi, da dober povem tist, kar sem si zamislil, in če folk to sprejme. In tukrat sem bombo že stari, enkrat sem šel člo načrtno bomba tu za gori, ki je bilo malo folka, se ni bilo fair čist do drugih komikov, ampak uno tako, da sem gotovo, da sploh ni tukaj grozen na odri, če se ti ne smejijo. Ker kukar si nekaj cajta na odri, tudi če na umnosti govoriš, ko nima veze, ko nima punchline, nič, se nek folk začne tako neki malo hihitat, ker tako, to ne bi bilo smešno, ali ko. In je tako tak čuden moment, no. In ta tesnoba ni tukaj grozna, kukar sem se jo prej sem se bal tišine, ne. Ja, veš kaj, tudi se mi zdi, ko priješ gor, časi, ko si novinče, priješ gor, sam zdrdrat do konca, ono, sam zdrdrat do konca, ratelo, konce je nastopa, ono. Pa počasi začneš malo, tudi pustiš tišino, boli te, razumeš, znaš uživati v njej. In bombat, ja, si spravim, če znaš bombanje, obrniti v svoj prid, je tu stvar napredka, če te pa tu ubija in ne znaš videti, kaj bi lahko popravil oziroma kaj ne dela, je pa škoda, ne. Jaz vem, da zdaj, pomislim že vnaprej, kakšna publika bo, ne, včasih nisem, sem vedel, da je razlika, ma se mi ni dalo, pač ni bilo tudi del moje rutine, pomislim, kakšen bo prostor, ali bo odr visok, ali bo nizek, ali sploh bo odr, bojo otroci, bo vmes praznina med odrom in stoli, bo neka miza, bo prej žurka, ker se lahko prepraveš, veš, tako, mislim, da si, smo bili skupaj, ne, to v Zagorju, zdaj, decembra, veš, jaz nisem vedel, da bo zuni, ampak ko sem videl, da bo zuni, sem vedel, okej, moram čist neko drugo taktiko in ko sem prišel gor, jaz sem vedel, da moram biti hiter, da moram biti energičen
In da se moramo žaliti med sabo, ko je december, vse neki radost, zdaj mi ne bomo več radosti imeli, kle, ne, ko vas jebe. In treba sam bam, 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 intenzivno komunicirati z njimi, še bolj intenzivno nazaj jih zabivati. Če bi bilo tu nekje noter decembra neko lepo vzdušje, bi jaz vzel neko tako bolj taktiko ala ta Predin, razumeš, malo bolj Louise romantik, ne? Ampak ker je bilo to zuni mrzlo, razumeš, je bilo treba tu mitraljez, nemški šmajser in tu postreljati, razumeš, ne? In dobro si bil, stari, tam je en starejši par, so se dva para sta prisedla in ti tako je prostate, gremo, gremo. Stari, še preden sta se usedla, gospoda, sta se njune gospe že smejale. Ja, sej, tu moraš jih takoj zahakljati, razumeš, sam spet. Tega verjetno si jaz ne bi upil 5 let nazaj, ne. Zato Ej, tu, kar ne, povejo, zato prosti. Zato smo headliner, ne, povej. Glede materijala se spomnim, da sem včasih imel milijon beležk, res milijon, in tudi včasih sem tako, 3 liste popisane, pa sem že kupil novo, veš, ker mi je bilo ono, aha, zdaj sem se odločil, da bom res delal in na novo kupil beležko, veš, kaj sem vsak nov nakup, je bil ono kao iniciacija v tuda, zdaj pa zares, ne. Toliko teh praznih beležk sem imel, toliko teh zdaj pa zares, ne, da v bistvu te prazne beležke so sam spomenik mojih poskusov sejti za res komedijo, ampak jaz sem imel vedno neko beležko kle v notranjem žepu in kemik, potegnet ven in zapisati, tudi če ne, sem da sem imel feeling, ker so rekli na delavnici, da pravi komik ima vedno kemik in list papirja, ne. In to moraš imeti in že ta odnos pove veliko, da si res želiš in da to hočeš biti, ne. Zdaj pa tega več nimam, ker staretu sem videl to, da on dela ta glasovna, in se mi je zelo, fuck, pa moraš poslušati se sebe, pizda, to je kar naporno, ne. In, ampak zdaj se lažje poslušam in delam tudi jaz in je res praktično, na hitro, in tudi te ja neke beležke, glih, veš, tako nekaj upornega, aha, da me spomne na uno, da porazvijaš. Včasih pa te neke svoje bite, ki so že dodelani, probaš še razširiti z neko zgodbico. Včasih čuješ nekaj, ali pa mama mi kaj pove, pa pol na nek star ustaljen bit, ne, imaš pač spet neko novo minutažo. Dobro je tako tege delati, jaz. Tege, vidiš, tu mi je všeč ta beseda, to sem mislil, tege. Žan Papicar, legenda. Ja, dober, stari, kdaj vidimo pa lahko tvojo predstavo, to ste glih zdaj mislil ven lansirati, ne? Ja, stari, naredili smo 2 ponovitvi, kljub temu, da smo imeli datume še za ene 3. Tako da ne vem, jaz mislim, da je ta sezona končana za vse. Ko september šele? Ali? Ja, ampak bojim se dveh stvari. Eden je ta, da bo inflacija ponudbe, ker pač vsi nismo dali ven, vsi, ko popravljajo za jesen, vsi, ko bi neki na novo probali. In druga je ta, da ne bo kupne moči folka in nekako pira bo pač preživeli tisti, ki se bojo znali najboljše prodajati. Niti ne najboljši, ampak tisti, ki bojo v prodaji najboljši. In tu vemo, da je špas kar dobro podmazan v stroj, drugi takoj siti. In pol smo mi neki playeri tam iz ozadja, razumeš, tam rabuteri, razumeš, neki probavamo. Ampak jaz sem ful ponosen na ta projekt, ampak veš, da sem prav iskreno razmišljal, pač lej, to je konc, zdaj ne bomo delali, ampak producent valjda ustraja, da bi tu počeli, tako da jaz mislim jeseni, ker se tiče pa stand-upa in tu mislim pa, da bo celo boljše, ker bo to neka ugodnejša alternativa vsem nekim poletnim dogodkom, festivalčkom in pol v jesen in pol je kle spet decembrček po klubih, pol je mrtv januar, depresiven februar in smo spet v igri, veš kaj? Ne, pa tudi, če bo zdaj ta jeba, pol bo folki tak rabu komedijo, ne? In zakaj ne bi? Ja, in stand-up pač resnici na ljubo je najbolj ugoden, če nisi ravno audič, ne? Ja, ja. No, pa se on dost stvari svojih že dela, ne? Narabše tle po tem vrtičku zdaj. Ja, ma dobro, le, uleti vsake toliko z nekomu na komedijo, ali pa tudi Ranko Babič. Veš kaj mislim? Ali pa si tudi Perica v končni fazi, pač tisto so zdaj že proper stand-up predstave, ki imajo karto 15 plus do 20, tudi, veš, mi smo še zmeri
doskrat zastojen za študente, kar oni pokrijejo, ali pa za 5 evrčkov 70, razumeš? In to je dosti bolj ugodno za nekoga, ko nima kukar 20, 30, 25, 15, ne? Pač, ko gledaš, aha, grem tja, hočem meče za dve pivi poli, ne? Čak, ne vem, skiran sem se to že menil, ampak a misliš, da bo zdaj ful dober na open mic-e hoditi gledalcem? Mislim, da bo kar naporno. Fora tem, da prva upam, liga bo hodila na open mic-e, po moje, zdaj testirati material. Aha, ja. Tu je ena, druga stvar je, da bo tematsko vse nekaj tako tam. Veš, ali bo nekaj na korono, ali bo nekaj na družinske odnose, kako smo bili zaprti, ali ne vem kaj. In zna biti, da bo grozno, ne vem, jaz bom kle odpiral zapiske star 8 let in delal čist nekaj tretjega, veš, da bo, sam zna, da bo drugače, ne. Ja, nice. Cool. Ja, kar hard. Zdaj te folk lahko sliš po italijanskih radijih, drugaci pa zelo aktivn tudi na socialnih omrežjih. Jaz jim rečem družbena. Družbena. Socialna mi je tako, veš, kao za revne. jaz sem pa le high class komedija, veš, kaj sem. Športno auto, ne? Disk pa šroka, kako se že tem reče. Kako si mislil, da sem aktiven? To ne razumem. Kako si mislil, da sem aktiven? Kva? A to s fejmiči ali... Ne, ma nasploh si skus stari neki postaš. Jaz zelo malo uporabljam Facebook, ampak kadar ga imam tvoje poste gor na vrh. Aha. Ba to vsake toliko, da spomnim na ljudi, da sem še živ. A, dobro to, dobro to. Sploh zdaj, ker me ni noč ven. Ja, ja. No, pa sej lepo tkule, da se malo vidimo. Pa stari, toliko sta zdaj Femiče prešaltala na zgodbo v dvoje sam, ne? Top shit. Hvala, Pušnik. Veš, da mi gre na živce ta tvoja preprijaznost. Veš, kaj mi je všeč, mi je ta tvoja samo kritičnost, ni mi pa všeč ta tvoja nekritičnost za ostalih, ne? Je res. To mi gre... pa ne, ne govorim za nas, mi smo res dobri. Ampak za ostale, ti kar hvališ vse, veš kaj? Je ne, pohvalim tist, kar je za pohvalit, ne? Bom pa govoril tist, ki je za šifat, bom pa za sebe zadržil, ne? Pridem, pravilno. Veš, da danes sva snemala, glih danes sva snemala in mi je čudno, da sem imel pol še željo s tabo. Ker sva bila pridna in sva kar eno uro skupaj, nam je bilo že cool, sva bila kar tako gosta, ker ponavadi to Captain full pridno zmontira, stari, koliko je to rezal, res ga moram pohvaliti, tip tako dobro zmontira, da ni dolgočasno, da ni unih nepotrebnih tišin, ejo, ajo, vdihov, klasa, res. In danes mislim, da sva že sama bila dovolj gosta. Zdaj ne govorim, morda bom imel še več dela. Ne govorim, da bo delo zaradi tega bolj enostavno, ampak da sva mi dva vseeno v eni uri bila gosta, no, da ni bilo nezga prostega teka in tega. Tako da se prav veselim te najste epizode in mi je cool, da sva kar konsistentna, da nam rata vsak teden dostavljati in tu že 11 tednov zapored, kar je kar cool, ker sva kar slovela, tudi jaz sploh kot individualno človek, ki dokaj hitro odneha, no. Ej, videl sem, da vas dva folk ful nagovarja za video tudi. In tudi Bova, veš, da mava, sva se menila z enim režiserjem, je prav sam pršil, da bi on tu prevzel video produkcijo, Captain bi še zmeri ostal na audiju in bi pol bilo itak, lej, na YouTube-u dejstvo je, ko imaš video, grejo številke gor samo inicijativno z isto vsebino. In bi bilo boljše za vse, ja, kar se tiče YouTube-a, lej, za podcaste, Apple, te Pocket Cast, isto je stari, ne, ker je audio, ampak za te stvari pa je, ja, in pol je tudi bolj mamljivo za neke oglaševalce, ker trenutno to delava za stojn, da ne povem, koliko sva zmetala in v tehniko in v scenografijo, ker je neuporabna stari trenutno, jaz ne vem, kaj sva dajala keštja noter, ampak Berganti vseeno danes se je označil za liberalnega konzervativca, po mojem, da mu je žal tega denarja v tej sceni, jaz sem pa nek liberalen socialni demokrat, tako da uživam, ko zapravljam denar za brez veze. The best, stari. Ja, cool, hudo. Veselim se, da bom spet lahko poslušal za vikend med tem, ko kar kuham, pucam ali pa jem vaše podcaste. Se vem, da ko čujemo sam zato, ker čuješ pašto, kako šušlja iz embalažo v vodo in te je to toliko zamikalo. Ti si kot pes, ko narediš, evo njega iz kota. Ja, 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 ja.
Takes one to know one, ali kako pravijo Američani, ne? A, da me je stari. Ne, ful se veselim, da bomo lahko spet kje nastopali, pa... mislim, kul je, da nekaj počnemo tudi zdaj vmes, no. Po... Ej, kdaj boš dal to ven? No vem, za vikend, po moje. Danes je četrtek, ja, zakaj? Imaš kako željo? Ne, ker, ja, folku bi povedal itak tem trem, mami, tvoji, moji paperici, da v ponedeljek bova mi dva se pogovarjala live na Facebooku na profilu od najbrž centra mladih Koper, CMK. Lahko pa počakirajo tvoj Facebook, pa už zihar dal kam kaj link, ne? Ja, ja, dej, da malo govorimo tudi o izkušnji specifične scene na Primorskem in tistega odra, ker se mi zdi, da so z Žerjalom uspela ustvariti neko novo sceno, nov odr za prijeten odr, predvsem prijeten in obiskan, ne? Ker najhujše je biti na open micih, kjer je 10 ljudi, ker zares ne veš, kje si. Veš, lahko le deluje, greš, kar ne deluje, ali pa ne deluje, druge pa deluje. Zato je zelo pomembno, ker pač z večjim številom obiskovalcem raste tudi procentualnost tega, da veš, kje tvoj material je. Mm, to je res, to je res. Da je vzorc bolj čist, ne. Pa publika je cool, stari, na Primorskem. Mislim, vse po celi Sloveniji, ampak Koper je res, tole, to je super plec, no. Kaj je tip trpa noter, barilo? Ma ne, Hofer pašta, alo. A, Hofer pa ja, što, ja, okay. Ja, ja, ja. Nista še uspela v nobeni fazi in v nobeni panogi drugi, no, da bi si lahko barilo prvo šla. Stari, barila to je za un elitne žen, ja se da, s plebejce. Pa veš, da se te pravi elitne žen, niti barila ni. Ja. Kupujejo neke še tretje une za 6 evrov na kilo. Ej, drugače izdelam svojo pašto. Res? Ja, zanj sem naredil lazanjo, svojem pač robo. Kaj, jajček, moka, so? To je to. En jajec na 10 dek muke in pali miški. Imam mašino, imam mašino. Roko? Mašino imam, ja. Stari. Starate je imel za nudelce, me je naučil že tudi delati nudelce, ki je zgleda ko flash mašina, jaz imam to za rolat, ampak stari, to nima več veze s stand-upom. Folk, pogledajte si Jan Papiča. Tip je lačen. Ne, ma ne. Stari, čakam še Berganta, ki sva še z njim zmena za pogovor. Ja, sej, valjda je on bolj pomembno. Ne, ni stari, uro, čez uro, bel nov tega ne, gledal. Ne, kul je model, tudi jaz imam prazno baterijo. Ah, hodo. Ej, hvala ti za pogovor, vedno si prijeten. Se slišimo v ponedeljek, no? Seveda. Folk, dobrodošli, a veva že uro približno? 7. 7, se pravi 19, nič, to je to, se vidimo, folk. Ajde, Žan, pa čau, čau. Ne mi umre do ponedeljka, bom, prosim. Obljubom se bom rekreirati začel zdaj. Pa ja, dej, pojej malo manj, prosim te. Bom, ajde, čau, čau. Ajde, se vidimo, čau.